Dobro jutro, drage dame, spoštovani gospodje, dobrodošli v silvestrske obarvanem petkovem jutru. Verjamem, da ste že vsi pripravljeni na najdaljšo noč, ki jo preživljamo seveda v krogu najbližjih prijateljev in tako naprej. Navdušena, ker pa danes z nami zelo poseben izjemen gost, nekdani predsednik Slovenije, tako da ostanite v naši družbi, saj sledi zelo zanimiv in navdihujoč pogovor. Jaz pa dobro jutro, izrekam gospodu Borutu Pahorju. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala za vabilo. Kako je v Novem mestu? Vedno lepo. Vedno lepo. Mogoče za začetek, gospod Pahor, delite z nami nekaj ključnih življenjskih izkušenj, ki so vas oblikovale na vaši poti od začetka, pa recimo vse do predsedniške funkcije v Sloveniji. No, mogoče najprej mi pride na misel mamino izročilo, eno najpomembnejših. Vedno mi je govorila, glej, Borut, nič ne prineseš seboj na svet in tudi nič ne boš z tega sveta seboj odnesel. Hotela je povedati, da smo pač pahnjeni v nek svet, ne po svoji volji, po svoji volji ga pa lahko oblikujemo, sooblikujemo. Tako, da bomo zadovoljni mi in ljudje, ki jih imamo radi. In da se moramo za to malček potruditi, da nič ne pride samo od sebe in da si lahko ustvarimo svet, v katerem lahko izpolnimo vsaj nekatere svoje življenjske sanje. To vodilo me je nekako peljalo skozi vzpone in padce in nekako pripeljalo do tega trenutka, ko se nekako poslavljam dokončno od političnega življenja, vstopam v zasebni svet, v nekaj novega, v nekaj, kar gledam z velikim navdušenjem. Ne? Kdo bi si mislil, da bo tako? In si mislim, da nič ne bom potem nesel seboj na drugi svet. Vse bom, kar bom ustvaril, bo za zdaj, za me, za družino, za ljudi, ki me imajo radi. Radi pustil znova nek pečat, ko sem ga pustil za političnim delom. In ko človek čuti tako veselje v sebi, voljo do življenja, čuti potem, ko doseže neke rezultate, tudi neko zadoščenje. Zato pa se mi zdi, da v življenju tudi gre, da vsake toliko na nekih prelomnicah življenjskih čutimo zadoščenje. Kaj ste si želeli postati kot otrok? Kaj so bile takrat vaše sanje? Torej, kot osnovnošolec in dijak sem jaz bil zelo povprečen otrok. Ne tako učeč, kot bi si danes želel, da bi bil. Kot je bil recimo potem moj sin. Šole sem se nekako otepal. Dovolj sem bil nekako talentiran, da sem brez učenja lahko šolo naredil, recimo s prav dobrim, tudi gimnazijo. Ampak brez tega, da bi se zelo veliko učil, brez tega, da bi me zanimalo 100 stvari, brez tega, da bi vedel, da je znanje zelo pomembno. Res je, politična zgodovina me je začela zanimati zelo zgodaj, tam pri 14. To je tudi odločilo potem o tem, kam grem na univerzo. Vendar pa drugače je bil čas osnovne šole in gimnazije zgubljen čas zame. Potem pa, ko sem se vrnil iz vojske, kot nekako bolj zrela osebnost, pa sem zelo natančno vedel, da je prav študij političnih odnosov, mednarodne politologije, tisto, kar me zanima. Najprej, kar sem gotovo, je, da znam veliko manj od svojih sošolcev, najboljših. Jaz sem pa hotel biti že takrat med najboljšimi. In je bilo treba zelo veliko garati, da sem jih v prvem letniku dosegel in da smo šli potem nekateri prav do vrha kot najboljši. Kar je pomenilo, da smo res hitro in uspešno končali fakulteto z velikimi željami, ambicijami, tudi z veliko znanja in tudi z veliko vedenja. Kako to izgleda, ko vsak dan vodiš Slovenijo? Kako se vi spominjate teh časov? Slovenijo sem vodil na vse tri načine, na nek način. Tako je. Govoriva recimo o zadnji vaši funkciji kot predsednik države. No, najprej, ker sem jo vodil tudi kot predsednik parlamenta in kot predsednik vlade je seveda najpomembnejša, najbolj vplivna. Ne bom rekel pomembna. Pomembne so vse institucije, pomembne so vse vloge, pomembni smo vsi ljudje. Gre zdaj samo za to, kakšne so nam dodeljene vloge in s tem tudi odgovornost. Gotovo ima predsednik vlade največ pristojnosti in s tem tudi največ odgovornosti. Njegovo delo, njeno delo je najtežje delo.
Jaz sem to delo dobil v času finančne in gospodarske krize, v času zelo zaostrenih odnosov tukaj z Republiko Hrvaško, bili so incidenti, oboje bilo potrebno na nek način regulirati, to so bili težki časi, nekaj nam je uspelo, nekaj ne, ampak to niso leta, ki bi se jih spominjal z zadoščenjem. Sem in tja s ponosom, sem in tja z grenkobo, ker mi kakšne stvari niso uspele. Vsekakor pa vem, da ljudem moji časi vodenja vlade niso ostali v najboljšem spominu. Vendar me je to izklesalo. To obdobje vodenja vlade me je izklesalo v osebnostnem smislu in v političnem smislu. In me pripravilo za položaj predsednika republike. Takrat pa sem bil veliko bolj zrel, osebno in politično. Veliko bolj mi je bilo jasno, kaj in kako želim doseči. Položaj predsednika republike sem veliko bolj poznal tudi, sem ga spremljal na zadnje celo odraslo življenje. Nanj sem bil pripravljen in vse zvezde so se nekako pokrile, tako da sem v 10 letih lahko pustil nekaj svojih prstnih odtisov. Trudil sem se biti predsednik vseh. Poskušal sem povezovati narodno in državljansko skupnost. Poskušal sem povedati, da se da z dialogom marsikaj doseči, da se ne smemo izključevati, sovražiti. Poskušal sem pustiti pečat v mednarodnih odnosih, predvsem pa sem želel dati nekaj svežega, novega, trajnega spravi in to mi je tudi uspelo, domači in mednarodni. Kako vam je pa uspelo prepletati vaše zasebno življenje z seveda tem delom političnega? Ne? Kako ste tukaj krmarili? Spadate seveda v eno najbolj popularnih osebnosti pri nas, še vedno danes, ne? Ampak vseeno, zelo dober preplet bi jaz rekla. Mislim, da mi v tem smislu veliko pomeni odgovor Luketa, sina, ne? Na eno od novinarskih vprašanj po koncu predstavitve moje knjige, ko ga je ena od komercialnih televizij vprašala, v čem se mu zdi, sem bil vendarle najboljši in bi človek pričakoval, da bo tako kot jaz rekel kakšen političen dosežek, ne? Je rekel, meni je najbolj všeč, da je ohranil družino. Mislim, da je bilo v teh 32 letih prevratnih, težkih, a veste, v politiki za uspeh je treba garati, nič vam ni podarjeno. Tudi v politiki je treba garati in mislim, da o tem premalo govorimo. Ne? Vse se zdi, da če si genialc, potem je vse, ti je vse podarjeno. Ne, tudi če veliko veš, če si talentiran, če se odrek, treba je garati. Ne? Biti z ljudmi, tudi takrat, ko ni prijetno, biti z ljudmi. Ne? Na vseh koncih in krajih. To terja čas. Če si z njimi, nisi za družino. In to, da je Tanja prevzela velik del skrbi za družino nase, da je Luka s časoma kot mlad fant to začenjal razumevati in da mi je potem pravzaprav začenjal pomagati kot moj prijatelj in svetovalec, zdaj tudi zaupnik, to mi je zelo veliko pomenilo. Družina je ostala in tudi, ko zaključuje mojo knjigo, ki je zdaj išla, Zmaga je začetek, pravim, da ne glede na to, da nisem bil nikoli zelo znan po tem, da bi favoriziral družino, je tako ali drugače dajal v ospredje. Moram na koncu vseh koncev. Niti nisem imel kot mlad fant predstavo, da je družina tako zelo pomembna. Ne? Mogoče tudi zato, ker jaz nisem imel. Jaz sem živel sam z mamo. Ne? Zame je bilo to vse, kar sem rabil. Nisem razmišljal veliko širše. Da je družina nekaj, kar je treba čuvati v političnem življenju, ker dosti, kad si tako visoko in tako srelovod vsega in dobrega, ampak tudi vsega slabega, da hitro tukaj poči tudi, kar se tiče družine. No, meni ni, imam jo, zato sem zelo hvaležen in na nek način celo, ko bi rekel, srečen, da se mi je to posrečilo. Da je ostalo. Veliko je trenutkov v življenju lepih, ampak predvidevam, da lahko izberete enega, ki vas je najbolj navdušil v vašem življenju? Torej, če bi moral izbrati en trenutek v življenju, političnem življenju, potem bi izbral 13. julij 2020. To je bil ponedeljek, sončen julijski ponedeljek, ko sva se v Trstu srečala z predsednikom in prijateljem Mattarello, italijanskim predsednikom, ko sva po 100 letih predala Narodni dom znova v roke Slovencem. Italija ga je takrat po 100 letih vrnila. To bi seveda že samo po sebi ostalo kot velikanska prelomnica, ki je nihče ni pričakoval, da se bo zgodila, zato smo garali 3 leta.
ampak še bolje javnosti, zlasti obema skupnostima, italijanski in slovenski, ostala v spominu Bazovica, poklonna in poklon pred dvema spomenikoma za roko v roki. Ta fotografija bo verjetno dolga desetletja, morda še več navdihovala k sožitju obe skupnosti v Trstu in okolje. Kaj pa iz vašega zasebnega življenja? Kakšen lep trenutek, ki se ga radi spominjate? V zasebnem življenju je bilo teh veliko, ampak v knjigi opisujem, kako je samo rojstvo Luketa. Ne? Že to, ne, vam, preden bom nekaj o tem povedal, mogoče ena taka iskrena izpoved mladega mulca, ki stremi k neambiciozno karieri. Jaz nisem imel, meni se ni mudilo z otrokom. Ne? Tanja pa si ga je vendarle zelo želela. Ne? In nekako je bil Luka potem kompromis med tem, da se je ga ona zelo želela, jaz sem pa to odlašal. Ne? In Luka se je potem rodil, no, 10. decembra, v parlamentu je potekala zelo ostra, surova, sovražna diskusija o polpretekli zgodovini, partizani, domobranci, izdaja, komunizem. In jaz po rojstvu sina, tistega dne, nisem mogel iti v parlamentarno dvorano. Sem pa imel zagovoriti. In ta kontrast med rojstvom nečesa novega, lepega, upajočega na eni strani in nečesa grdega, sovražnega na drugi strani mi je dala misliti. In še tisti dan sem sklenil, da moramo bodočim generacijam, mojemu sinu, njegovim prijateljem privarčevati to sovraštvo, ki je izhajalo iz te naše zelo zahtevne zgodovine sredi prejšnjega stoletja in po vojni. Nekajkrat sva že danes omenila, ne, napisali ste knjižni prvenec. Zakaj ste se odločili, da napišete knjigo? Nisem imel tega v načrtu, sploh ne v tem letu, ki je bilo zelo zasedeno z drugimi dejavnostmi. Ampak potem me je Beletrina prepričala, da mogoče ni treba, da napišem biografijo. Temu sem se upiral. Rekla je, mogoče bi napisal kaj drugega. Jaz sem pa pravzaprav že točno vedel, kaj bi, samo nisem o tem zelo razmišljal, ker nisem mislil, da bo kakšna založba do mene prišla. In to bi bil nek priročnik, ne, ki bi bil zanimiv morda tudi zato, ker bi bile v njem ilustracije iz mojega življenja, se pravi moje izkušnje, dobre in slabe. In bi poskušal na nek nevsiljiv, hiter, preprost, lahek način, če želite, ne zelo teoretski, povedati, kaj je pravzaprav potrebno mlademu človeku, ki se ozira za politično in poslovno prihodnost? Ne? Kaj je potrebno vedeti skozi moje izkušnje? Kaj ga vse čaka in kako naj se na teh križiščih vede, da bo na koncu pustil nek dober pečat v družbi? Ne? Ker meni ne gre samo za to, da naučim bravca nekaj fint, nekaj trikov, s katerimi je mogoče to ali uno kratkoročno doseči. Že tako na začetku pravim, da se mora odločiti, katerega volka v sebi bo hranil. Bo hranil tistega, ki je dober volk, ali bo hranil tistega, ki je slab volk. Bo hranil tistega, ki govori o sovraštvu, o nestrpnosti, ali bo hranil unega, ki govori o ljubezni, o solidarnosti, o dobroti. In da je to pravzaprav stvar samo vzgoje. In da če bo dober, bo tudi dobro puščal za seboj. In bo znal odpuščati. Ker slab volk ne zna odpuščati. Dober volk pa zna odpuščati, ker ve, da sovraštvo ne more iti naprej. In od tukaj naprej potem razvijam v 30 poglavjih kratkih, seveda, ne, skozi ilustracije iz mojega življenja, z ilustracijami življenji drugih, ne, nekako nekaj nasvetov ali ugotovitev spoznanj, ki bi mogoče mlademu človeku koristila. Jaz sem takih priročnikov, takih njih prebral, res zelo veliko, zlasti tujih, vse v Sloveniji jih ni veliko. Ta knjiga ne pravi, da je ne boljša, ne slabša. Je pa drugačna. Tudi danes, ko jo še enkrat preberem, se mi zdi dobra in sem vesel, da je tako dobro sprejeta med mladimi in da so tudi kritiki bili pravzaprav prijetno presenečeni večinom. Da so naklonjeni. Kako ste vi osebno doživljali ta proces pisane knjige? So bili kakšni izzivi? Kot rečeno, nisem bil pripravljen, da bom to letos počel, ker sem se mogel pripraviti na leto, ki prihaja, ko bom čisti zasebnik. Ne? To leto sem namreč imel to pisarno bivšega predsednika, dve sodelavki, prostore, nadomestilo dohodka. Prihodnje leto tega ne bo in bo treba vse pripraviti za start prihodnega leta. No, knjiga je prišla dodatno k temu,
In v bistvu je lahko nastajala samo čez vikende, praviloma v kavarnah v Ljubljani, kjer tudi sicer rad delam čez vikende. Sem se navadil, da ne hodim več v pisarne ob nedeljah in sobotah, ampak da vedno delam v kavarnah. In zdaj je postala navada, da z Luketom delava skupaj v soboto in nedeljo v kavarnah. On se potem kakšenkrat vrne v drugo popovdan, jaz pa v kakšno drugo, ampak v soboto in nedeljo delava pa skupaj v isti kavarni. No, tam sem pisal knjigo, pa potem na letališčih in na letalih, ko sem potoval po svetu. Tako da knjiga je nastala tako, da sem jo stresil z rokava. Jaz sem tudi Beletrini povedal, ne želim tukaj zdaj 3 leta piliti vsako besedo, ampak želim, da mi pade knjiga z rokava in taka gre v tisk in bo dobro sprejeta ali ne. Ker v enem poglavju pišemo o govorih. Ne? In pravim, da se ljudje veliko, zlasti v politiki, tudi v poslovnem svetu, veliko ukvarjajo z govori, ki jih imajo. Zlasti, če gre za večje občinstvo. In da jih cela vrsta stvari moti, preganja, skrbi. Ne? Jaz pa pravim, osredotočite se samo na eno stvar. In to je, kaj imate povedati ljudem. In mislite samo na to stvar. Pustite te baročne pridevnike in lepe uvode in dramatične konce. Mislite samo na to, kaj imate povedati ljudem. Seveda, ker jih spoštujete in morate jih vedno spoštovati, boste seveda malček to pripravili. Ne preveč. Vi samo povejte tisto, kar imate povedati. Če bo zanimivo, bodo ljudje navdušeni. Če ni zanimivo, tudi s pridevniki, baročnimi, še tako in drugače, ne boste dosegli nič. In ko se enkrat osredotočite na govor in na nič drugega, na govor, na sporočilo, potem bo tudi zelo hitro občinstvo pritegnilo vašim besedam. Če pa ne, če boste mislili na vse drugo, jih boste uspavali. In potem tudi z morebitnim sporočilom, ki ga skrivate brez potrebe, ne boste uspeli. Kaj je tisto ključno sporočilo, ki ga želite dati skozi vaš knjižni prvenec? Oblikujemo se kot osebnosti, oblikujemo se kot politični voditelji skozi čas. Ali pa poslovni voditelji. Učimo se tudi na svojih napakah. Napake, kolikor so grenke, težke, bi se jih radi izognili, nam veliko povedo o tem, kako ravnati v prihodnje. Učimo se na njih, bodimo boljši in ko zmagamo, bodimo ponižni. Za ljudi delamo, ne zase. Seveda zase v tem smislu, da gotovo, ne bom napačno razumel, ampak za ljudi delamo v politiki, deloma celo v poslu. Imamo to vedno pred očmi, njim poskušamo, kako bi rekel, izpolni pričakovanja, ki jih imajo z nami. In ko zmagate, ko zgubite, morate ohraniti hrabrost in željo, da greste naprej. Ko zmagate, morate ohraniti ponižnost. Omenili ste pričakovanja. Smo Slovenci preveč v svojih pričakovanjih, premalo realni? Mislim, da je to ena od naših odlik. Vem, da sem in tja, kdo od mojih sogovornikov misli, da je to naša, kako bi rekel, napaka genetska, ne? Nečeš, nikoli nismo zadovoljni, tako je prav. Nikoli nismo biti zadovoljni. Seveda, to nas kakšenkrat pahne v en položaj razočaran, mogoče je to prevečkrat, ampak še bolj bi se ustrašil situacijo, ko bi vsem zadovoljni. Mi smo ambiciozen narod, sicer mejhen, ampak mi smo bili vedno na nekem prepihu zgodovinskem, smo mogli biti trdni, ne? Naši starši, stari starši, prastari starši, ne, so mogli biti zelo trdni na svojih nogah, ne, da so uspeli in niso smeli biti zadovoljni vsako drobtinco, ne, so mogli iti naprej. To nas je oblikovalo in zato smo taki, kot smo. Ne. Enkrat sem vprašal doktorja Bučarja, veste, kdo je bil doktor Bučar? Doktorja Bučar sem vprašal, sem rekel, doktor Bučar, kaj vi mislite, zdaj, ko vstopamo v Evropsko unijo, ne, a mislite, da bo morali spremeniti svoj narodni značaj? Ne? Je rekel, Bog ne daj. Bog ne daj, da bi ga spremenili. Z njim smo do tukaj prišli in z njim bomo tukaj šli naprej. Ne? In to se mi zdi zelo pomembno. Taki, kot smo, mislim, da smo lahko sabo čisto zadovoljni. Sem in tja, kdo rekel, preveč nergamo. Ampak, gledajte, to je sestavni del neke ambicije, ki se skriva globoko v intuiciji našega naroda in nas bo peljala naprej. Tudi naše otroke bo peljala naprej. Kako pa v tujini gledajo na nas, Slovenke in Slovence? Ne vem, kam meri to vaše vprašanje. Tisti, ki nas poznajo, nas imajo radi. Obstaja neka skrivnost velika o tem, kako bo vsak tujec rekel, kako zelo prijazni smo, je res?
Vsak bo rekel, Slovenci. Čudoviti ljudje, prijazni. Mi pa se bomo vprašali, smo res tako prijazni, nimamo tega občutka med sabo. Ne? Se nam zdi, da smo tečni, da smo nergavi. Ampak obstaja nek razlog, in jaz v knjigi o tem govorim. Obstaja po mojem nek razlog, ne vem, ali se motim ali ne, boste vi povedali, zaradi katerega je tako, kot je. Če bom jaz, mi dva se recimo ne poznava, greva pa eden proti drugemu na cesti. In jaz bom gledal vas in vi mene in vi boste rekli, tega človeka ne poznam, se bom raje ostala taka, kot sem, in boste mrki šli mimo mene. In tudi jaz bom ena ura vnako. Mrk bom šel mimo vas. Če pa se bom vam nasmejal, je res, tako. Se boste vidno smejali meni. Torej, tukaj je pravilo prvega nasmeha. V Sloveniji, če se boste vsakemu nasmejali, obstoji 99% možnost, da se bom nasmejal nazaj. Kaj tujec naredi, ko pride v Slovenijo? Poskuša biti, tako kot vsak tujec v drugi državi, prijazen. In ker se nasmeje, se mu Slovenec takoj nasmeja nazaj. Samo, da se Slovenci prvi ne nasmejemo. To je res. To je pravilo prvega nasmeha. In tako sem jaz številna srca politično odpiral. Šel sem do ljudi in sem se malce nasmehnil in odprl. Kakšenkrat sem dobil klofuto. Ne? Recimo v prenesenem smislu. Ampak dosti, kot je pa tudi odprla to vrata trajnim prijateljstvom. Še imate takšna trajna prijateljstva doma in v tujini? No, ravno včeraj je bila pri meni ena prijateljica iz Nove Gorice. Ne? A je mislite na prijateljstva sicer? Sicer. Tega je veliko. Vse kaj, ko vam tudi tako v političnem smislu kakšen predsednik iz tujine pošle osebna pisma za rojstni dan ali kar tako, to vam veliko pomeni. Ne? Če vas recimo kdo povabi prijazno, da ga obiščete, skoraj uradno, ne? Dobro, ne več seveda, ne more biti uradno, ampak vam izkaže vse časti, to vam veliko pomeni. Pomeni, da ste pustili nek pečat. Ne? To v redu. Rekla bi, da je vaša pot tako zasebno, kot tudi seveda poslovno zelo zanimiva. Ohranite tak pozitiven pogled na življenje, a ne? Ne glede na vse izzive, ki ste jih dali čez. Kakšen je recept za to? Neka kritičarka je zapisala, da bodo eni rekli v knjigi to, drugi drugo, ampak ona mora najprej ne zapisati, da je presenetilo to, da v knjigi ni dobene grenkobe ali sovraštva. Ne? Politiki po 32 letih zapušča ring, ne? Ima gotovo odrgnine, rane, zamere. Nič od tega ni v knjigi. Ne? V knjigi je eno samo vesele do življenja, do politike, do posla. Jaz tudi pišem, vsi govorijo o grdih besedah s politiko, ne? Jo zmerjajo. Ampak politika je lahko tudi lepa. Politika je umetnost. Poslušajte, če vi ustvarite državo, kot smo jo Slovenci, leta 1991, jo obranite, jo uveljavite med narodni skupnosti. To je delala politika, seveda z mandatom ljudi, ampak to je delala politika. To je umetnost. Delate nekaj čudovitega. Če vi rešite nek spor, kot mi je bilo dano to storiti s Hrvaško, ko 18 let prijateljske odnose med Slovenci in Hrvati ogrožajo incident in potem to umirite in odprete novo poglavje, To je lepota politike. In se mi zdi, treba na to tako gledati. Ne? In v začetku knjige podam misel Nelsona Mandele, ki je na nek način moj zgled poleg Steva Jobsa, ki pravi previdno s sovraštvom. Ne? Če bi jaz vse te zamere, ki sem jih nabral v 27 letih zapora, ko me je režim zaprl, ne? Potem jaz ne bi mogel s tem sovraštvom ustvariti mavrične države, kot sem Južno Afriko, potem po opustitvi apartheida. Ker pa sem odpustil svojim ječarjem. Ne. Je bilo dovolj prostora za neko novo ljubezen, ki smo jo ustvarili. To so zelo pomembne stvari. Ne. In vedno v svojih govorih, v 10 letih, ko sem bil predsednik, nisem nikoli toliko krat citeral dobene druge misli kot Antigone, kjer pravi ne sovraštvo, ne, za ljubezen živimo. Za ljubezen. Ste na odih za mnoge ljudi, ne? Za mnoge Slovenke in Slovence. Zelo je zanimivo, znate navduševati tudi to mlajšo generacijo. Vedno in za vsako. Kako vam to uspeva? Ja, najprej od njih sem bil vedno odvisen. Ne? Uh-huh. Najprej tukaj je ta sebičen element, moram priznati. Ne? Od njih sem bil vedno odvisen. Tako in drugače. Kadar me boste videli v skupini z mladimi ljudmi, ko nekaj razpravljamo zelo ambiciozno, pomeni, da nekaj snujemo. Kadarkoli sem se odločil za kaj velikega v življenju, sem zbral okrog sebe mlade ljudi. To ne pomeni, da ne cenim
zrelosti, tudi modrosti starejših ljudi. Tega mladi ljudje nimajo. Ampak mladi ljudje imajo nekaj, kar se bo zdaj čudno slišalo in tudi oni bi sovražili, če bojo to slišali. Neko nedolžnost. Ne? Neko nedolžnost v smislu nepokvarjenosti. Ne? Tudi takrat, ko vam bojo rekli kaj, kar ni sprejemljivo ali pa recimo ni dobro ali pa ni uporabno, bodo rekli vse v dobri veri. V njih ne bo nobenega sebičnega interesa. Vedno vam bodo res skušali pomagati vam, za vas. Me razumete? Ne bo imeli nobenih računov zase. Pri starejših ljudeh je to že drugače, ker se skozi življenje navadimo, da moramo biti previdni, da ne smemo biti naivni. Vete, ko mlad človek se pa odpre in če se ti odpre in če ti pomaga, mu moraš to znati vrniti. V tem smislu, da mu nič ne ukradeš, kar je v tem smislu svetega pri njem. In ta dialog, ne, s to generacijo se mi je zdel vedno nekaj posebnega, ga ohranjam, ne nazadnje, tudi danes popoldan grem recimo na med študente, na pravno fakulteto v Ljubljani. To, da sem lahko, da so me vabili zdaj na ekonomsko fakulteto, da je bila dvorana polna, da so me vabili v FDV, na fakulteto za družbene vede, da je bila dvorana precej polna, da me radi vidijo otroci, mislim, da grem jutri zjutraj na Ptuj, zato ker so me otroci povabili, da se jim pridružim pri koncu šolske leta. Kako ne rečem ne? In skozi to energijo zelo, zelo, zelo veliko dobim. Ne? Seveda pa se morate z njimi tudi znati družiti. Ne? In tukaj so socialna omrežja seveda. Zelo pomembna. So zelo pomembna, ja. Kakšna bo vaša vloga zdaj naprej v javnem življenju? Kakšni so vaši cilji za naprej? V javnem življenju ne vem, če bo kakšna velika vloga, če me bodo povabili sem in tam znova seveda rad šel, kolikor mi bo čas dopuščal. Drugače pa imam zdaj nekaj projektov. Eden je v novo ustanovljen inštitut Prijatelji Zahodnega Balkana. Povedal sem že, da želim narediti najboljši inštitut za zahodnobalkanske študije na svetu. Bomo videli, ali nam bo to uspelo. Ne, to je v veliki meri odvisno od donacij. Sam seveda tega ne morem financirati. Začeli bomo z dvema zaposlenima, potem bomo pa videli, kam bo to pripeljalo. Potem imam tukaj, sem predstojnik katedre na Novi univerzi. To zahteva neko resno delo. Začeli smo, pokazalo se je, da znamo nekaj delati, tudi ko gre za organizacijo kakšnih javnih nacionalnih konferenc. Potem so tukaj predavanja, ravno na poti sem. Me je bil poklical torej šef za Evropo londonskega Speakers Bureau, kjer sem zdaj na listi. To je, na svetu sta dve veliki listi govornikov, Washingtonska in londonska. Jaz sem hvaležen uvrščen na londonsko listo govornikov, no in klical me je, če bi januarja šel imel govor na Kitajskem. Nisem sprejel. To bo ena stvar. Potem je tukaj za veselje podcast. Drugo leto bo ta podcast ostal. Velika ameriška finančna korporacija se je znova zelo izkazala in je pripravljena to finančno podpreti. In to nam omogoča, da imamo najboljšo produkcijsko ekipo v Sloveniji za podcaste. Jaz se pa tudi zelo rad dobro pripravim in uživam v tem. Tako da imamo veliko, veliko obveznosti. Ja. Tudi v tej voditeljski vlogi, a ne? Občudujem vaše delo, ja. Glede na to, da se bližava na koncu najnega pogovora, smo seveda v tem silvestrskem vzdušju. Že veste, kje boste silvestrovali? Joj, stanja sva tako dolgočasna, ne? Vsako leto isto, ampak nekako se ne znava povleči z tega. Vsako leto greva v gledališče za silvestro, po gledališču pa na večerjo. In to je to. In potem je novo leto in spet novi projekti, novi izzivi. Ja, tudi letos, ne, sva že mislila, da bo letos malček drugače, da ne bo toliko obveznosti okrog novega leta. Ampak ravno, ne, petek se mi izteka ta čas v pisarni bivšega predsednika, potem pa takoj začnem zavodom na novo. Bi bo ta čas okrog mnogo leta tako zelo koristil, da na noge postavim formalno za vsemi stvarmi, ne, tehničnimi zlasti in drugimi na noge prostore zavoda. To je sicer lepo delo, ustvarjate nekaj novega, tako da me to ne utruja, bom pa zaseden. Ampak Tanja se je navadila na to in
bova skupaj bova zmogla. Mogoče še kakšna lepa sklepna praznična misel za naše gledalke in gledalce petkovega jutra, gospod Borut. Sem in tja slišim ljudi, ki rečejo, da je vse skupaj tako strašno, da bolj strašno ne more biti in da je vsega konc in tako naprej. Gledajo prizore iz Gaze, gledajo doma skrbi in probleme, ki jih imamo. Vse to je zelo res. Ampak potem rečem naslednje, lejte, fantje, če je tako, ne, da je vsega konc, da je vse strašno, ne, kaj mi pravzaprav pravimo našim otrokom in vnukom? Ne? Da smo jim zapustili vse strašno in grozno, da se iz tega ne da izvleči, da je vsega konc res? Mi moramo vendarle reči, je težko, bilo je še teže kakšenkrat in bo verjetno še teže. Ampak se bomo zvlekli. Skupaj se bomo zvlekli. Bomo. Gospod Pahor, najlepša hvala, da ste bili gost v našem silvestrskem petkovem jutru. Vse dobro. Hvala vam. Drage dame, spoštovani gospodje, mi pa gremo na kratek glasbeni premor. Drage dame, spoštovani gospodje, nadaljujemo za silvestrskim petkovim jutrom. Navdušena, ker bomo danes tudi govorili o silvestrskih outfitih, tako da za vse tiste, ki še niste priskrbeli, kaj boste nosili na najdaljšo noč v letu, nam bo pomagala seveda naša naslednja gostja, Nina, dobro jutro. Dobro jutro tudi vam. Nina, za začetek, Božič je mimo, pred nami je novo leto, kako je bil božični večer? V bistvu je bil preživeti v krogu svoje družine, svojih najbližjih. Kaj vam več pomeni, Božič ali novo leto? Mislim, da božični čas. Božični čas, ja. Ker je takšen družinski, praznični. A ne? Danes ste tukaj zato, da nekako pokomentirava oziroma da navdušima tiste, ki se še niso odločili, kaj bodo nosili na svojo najdaljšo noč. A ne? Tudi vaš izbor danes zame, pa mogoče mene najprej pokomentirava zakaj črna z bleščicami? Črna je vedno tista, ki je najboljša izbira za najdaljšo noč v letu. Bleščice pa sploh letos so največji trend. Dajo res tisti čar, no. Tisti čar, tisto piko na i. Vi ste seveda v klasični rdeči, to je tudi en tak trend, bi jaz rekla, s katerim ne moremo zgrešiti, je tako? Ne, nikakor. Sicer tudi vide se tena, ker še daje tisti res glamurje vides. Zraven pa pokombinirate kakšno torbico, svetlikajočo. Ali pa tudi kakšen modni nakit, a ne? Tudi. Kakšni so letos silvestrski modni trendi za to priložnost? Ja, trendi za najdaljšo noč se vsako leto spreminjajo. Nam je važno, da sledimo najbolj osebnemu stilu, v katerem se najboljše počutimo, ki odraža našo osebnost. Sicer pa leto so na udaru, kot sem že omenila, bleščice, te kovinski dodatki, kovinske barve so modra, rdeča, zelena. Torej so tudi barve letos v ospredju? Ja, zelo. Kar prejšnja leta niso bila. Ja, ne? Prevalujevajoči se stil. Da je to. Ja. Bova medve tudi povabili naš model, tudi tokrat z vami Janja in seveda, da vidimo, kakšna je prva kombinacija za tiste, recimo, ki se še niso odločili, kaj bi nosili. Tako da vabimo Janjo, da se nam pridruži kar naprej. Torej, tudi taka klasična, lepa črna je tako. Ja, Janja je danes oblečena v prvem outfitu, ki je zelo elegantnega videsa, tudi poslovnega. Zraven smo dodali svetlikajoče se čeveljce. Sicer, ker so najdaljše noči malo hladnejše, smo dodali še sako, tale mini in pa torbico z bleščicom ter uhane. Uhane, da, da se dopolni celotna kombinacija. Stil je primeren za vse ženske, vseh oblin? Ta stil je najbolj, najbolj primeren za ženske z vitkim stasom. Ne, najbolj se jim poda in vitkim nogam. Mislim, da za Janjo je tale outfit naravno spisan na kožo. Tako da Janja, občutki dobri, a ne? Je tako? Tako da Janji, hvala. Torej, ena taka klasična črna kombinacija. Je tako, a ne? Nasplošno je Silvestrovo znano po nekako glamurju, bleščicah. Kako lahko vsak posameznik najde to svojo pravo kombinacijo? Kaj mora pri tem gledati in upoštevati?
da se v svojem outfitu, ki ga je izbral, nenormalno udobno počuti, ne glede na vse, na zunanji blišč, ampak tudi, da na tej zabavi, ki je res tista zadnji dan, ki je res nekaj posebnega, da tudi na njem žari, ne? In da mogoče doda nek dodatek, ki ponazarja njega osebno. Ki doda osebno. Ja. Kaj bi rekli, manj je več na silvestrsko noč ali lahko malo pretiravamo? Pa mislim, da lahko malo pretiravamo. Torej, da dodamo tudi kak modni dodatek. Kakšni so pa trendi letos na področju modnih dodatkov? Najbolj so v trenutno popularne torbice z bleščicami, z luskastimi, ali pa recimo Janja je nosila zdaj z bleščicami, kar se bo da bolj elegantnemu slogu, medtem kot luskasti videz pa potem bolj sproščenemu slogu. Zraven ne sme manjkati bleščečih čeveljcev. Obvezno, ne? Obvezno, to da tisto piko na i pa res tiste čar. Ste naklonjeni temu, da recimo so iste bleščice na čevljih, kot so recimo v teh kombinacijah za uhani ali za prstani, ali je to lahko tudi drugače? Lahko se poigramo, ampak načeloma je najlepše tisto, no, da je vse nekaj skladno, da skladno kombinacija. No. Tako. Danes je z nami tudi Ema, vaša hčerka. Ja. Mogoče povabiva, da vidiva, kako je pa ona uskladila svojo modno kombinacijo. Ema, kar pridi, tudi nekako tako zelo sijoče, bleščeče, bi jaz rekla. Ja. Ema si je za današnji outfit izbrala sama. Naraje ima sproščeni slog, športnega videza in zraven dodala supergice, ki so nepogrešljiv kos. Ki so nepogrešljiv. Za deklice, ne? Za njenih let. Tako. Ema, se počutiš dobro? Ja? Super. Torej, tudi taka črna rdeča kombinacija, a ne? Za deklice. In ta sijaj, tudi kaka torbica seveda, a ne? Tudi za punce. Tako da, Ema, hvala ti. Kaj pa recimo moramo biti pozorni, recimo, če dodajamo še kak pas zraven, a ne? Kako pa potem to se skupaj pokombiniramo? Na veliko oblekic ne pašajo pasovi, sploh če so bleščečastega videza, kot je na primer vaš outfit danes, ne? Kot napram mojemu, sem dodala zlat pas. Da je pa res tisto piko na i, da nek detajl k čevljem, recimo k torbicam. Da je vse skupaj. Ja, da neka popolno. Katera je letos taka barva, ki je najbolj popularna, da so recimo ženske navdušene nad njo? Pa da ste tudi vi opazili pri vas, ne, da ste prodali največ. Katera barva je tista istopajoča? Največ je definitivno šlo črne. Črne z bleščicam. Definitivno. Kaj pa druga? Kaj pa druga za povrstjo? Rdeča. Rdeča, klasična. Ja, klasična. Evo, Janja se je že preoblekla, tako da jo ponovno vabimo, da se pridruži v studio za to drugo kombinacijo, tako da Janja kar izvoli. Taka lepa modra, a ne? V drugem outfitu je Janja oblečena v bolj sproščeno oblekico. Semiša. Tudi elegantnega videza, z dekoltejem, majhnim razporkom, z detajli, z volančki, pikicami in za pikico na i smo dodali še zraven torbico in blečeče čevlje, da se ujemajo s pikicam na obleki. In seveda ta mal poseben detalj, ne, kot nekako ni pas, ampak zgleda, kot da bi bil pas. Ne? Ja. Ja, in pri tej obleki se ne rabi pasu. Se ne rabi pasu. Primerna je za vse ženske ali? Tudi. Mislim, ta kroj je primeren za ženske z oblinami. Za oblinami, ne? Torej, da se poudari ta ženska silhueta. Ženska silhueta, ne? Tudi Janja, vidim, da si je danes, tako da tudi ona bo imela težko odločitev pri izbiri oblačila za najdaljšo silvestrsko noč. Je tako, Janja? Tako da, Janja, hvala. Čaka nas seveda še potem zadnji outfit. Veliko ljudi, prebrala sem, ne, da veliko ljudi meni, da jim recimo priprava na silvestrsko noč, kaj bodo oblekli, pripravljajo nek stres. Zakaj je temu tako? Ja, ker večina želijo izstopati.
ampak takrat mogoče glih naredimo kontraefekt. Ko želimo izstopati, se v tistem ne počutimo udobno. Ne? Zato predlagam, da res si izberejo res tisti kos, v katerem se bo tisto zadnjo noč počutili nepozabno in da bo se lahko prosto gibali in uživali. Tudi, če si oblečen klasično, lahko izstopaš. Na kakšen način, recimo? Izstopala je potem, da je imela vezenine, ki so bile bleščičaste, z dodatki bleščeče, recimo uhančki, potem čevli, torbica. In to so taki detajli, ko so neprogrešljive kose. In jih lahko na ta način pritegnemo neko pozornost k svojemu outfitu. Da je pol to to. Vemo, da je silvestrska noč lahko na prostem, lahko je v kakšnem zaprtem prostoru, a ne, lahko je toplo, lahko je hladno. Kako se pripravimo, recimo, glede na to, da smo vsi lepo elegantni, pa na ta del, a ne, tudi moramo upoštevati? Ja, nikoli ne vemo, kakšne vremenske razmere nas bodo presenetile, ne, ta dan. Ampak jaz rečem tak, ne, da vedno si najdemo nek kos, ko nas bo ogrel, nekaj toplejšega. Ampak vedno smo v nekem prostoru, mislim, ne vedno, da smo notri, da se počutimo udobno in da mogoče imamo bolj lahkotna oblačila kot zunaj, mogoče malo debelejše materijale. Kaj pa kakšen bolero za povrhu, to je letos popularno ali tudi lahko? Ja, zelo. Recimo v kakšnem stilu so ti bolj, ki so... Krzneni, tako? Ja, krzneni. Tako? To je ne pomeni, da tudi lahko dopolnimo stil z kakšnim krznim šalom, plahčem. Recimo šal bi pasal k vam, k meni, ali sploh ne? Ali mogoče na kombinacijo ne. Od katero odjanje? Mogoče na prvo kombinacijo odjanje. Odjanje. Kakšen šal pa recimo, ne vem, da je bolj svilen, da je štrikan? Definitivno krzneni vides. Dodati tisti glamur, tisti prestiž, nek luksus. Tisto, kar je potem dodatno. Ja. Kaj pa recimo, če želimo šal pokombinirati, da recimo šal izstopa, damo potem bolj klasično črno varianto obleke? Ja, potem pa definitivno z barvami eksperimentiramo. Glede na naše čevle, na torbico, na nakit, na barvo las, seveda ne smemo pozabiti. Tako, tudi to je zelo pomembno. Ja. Tako, evo, Janja ima še danes tretji, torej zadnji outfit, ne, za tiste, ki še niso se pripravili na najdaljšo noč. Tako da, Janja, izvoli, pridruži se nam. Taka lepa, bleščeča, zelena varianta, a ne? Ja, tudi ta je midi oblekica, malo daljšega kroja. Je sicer primerna za postavo, ki je tudi vitkejše. Je pa res, da je zelo, zelo udobna in v njej se bo ta počutila res tisto sproščeno. Ampak tudi seveda pokombiniramo z uhani, z torbico. Z torbico. Tukaj sva dodali zraven čevlje, ki niso svetleče, ker je že obleka sama po sebi dovolj svetleča. Tako in ne rabimo pretiravati. Tudi pas tukaj ne potrebujemo? Ne, tukaj ne bi. Ne, ker je že oblekica zasnovana tako, da je že kroj, ki je speljan pod prsmi, zelo dobro prilega se. Se prilega. Je. Tukaj po vrhu, kakšno krzno? Tudi mogoče v barvi smetane. Ja. Ali pa tudi črn. Dolg plašč. Dolg plašč. Seveda tudi obvezni uhani, dolgi, obvezni. Ki pridejo do izraza. Je. Janja, kombinacija 1, 2 ali 3? Katera? 2. Številka 2. Super. Odlično. Hvala. Evo, vse tri kombinacije nekako prikazane. Torej, prikazali smo črno klasično, nekako ta modra izstopajoča in seveda zelena z bleščicami. Katera je vam najbolj osebno bližje? Druga. Druga. Isto. Zakaj? Ker imam rada bleščice. Pa tudi pa malo. Žive, živahne barve. Torej, kaj bi bil vaš nasvet za vse tiste, ki se še niso odločili kaj obleči na najdaljšo silvestrsko noč? Da naj ne pretiravajo in da naj poslušajo sebe in izberejo res tisto, kar v sebi čutijo, da bo res nepozabno. Kaj boste izbrali vi? Mislim, da bom kar ostala pri rdeči. Kar pri rdeči? Ja. Kaj pa drugače osebne želje v leto 2024? Ja, naj bojo zadnji trenutki leta polni veselja, smeha,
ter modnega navdušenja. Uh-huh. Pa želim vam vse lepo v novem prihajajočem letu. Mogoče se že ve, kaj so modni trendi v leto 2024, predvsem za ta prvi del, se mogoče že kaj kaže, kakšne smernice bodo? Se. Kakšne barve recimo? Sicer bolj na oranžno, uh-huh. Ja, potem malo bolj žive barve bodo. Torej, nadaljujemo v teh lepih, ja. Potem pomladanskih ja. Tonih. Roza barva, uh-huh. Roza barva bo tudi. Torej, bo tako spet malo ja. Istopajoče in ekstravagantno. Ja. Nida, jaz vam želim vse dobro, lep stop v 2024, že veste, kje boste? Ja, vem. Že veste. Ja. Tako da vse dobro, seveda nadaljujemo na eno sodelovanje. Moram omeniti, da Nina oblači tudi mene, torej vse te modne kombinacije, ki so bile v 2023, tako da hvala iz srca. Hvala tudi vam. Tako da, drage dame, spoštovani gospodje, mi nadaljujemo pa z napovednikom dogodkov. Vabimo vas, da z nami ustvarite nepozabne praznične spomine v tem čarobnem decembru. Preverimo, kaj vas čaka. Sobota, 30. december. Otroška predstava z dedkom Mrazom, Plamenci, Veritas in Kvartopirci. Lokacija Trg Svobode Sevnica. Praznična tržnica s kulturnim programom. Lokacija Trg Gorjanskega bataljona Šentjernej. Koncert metliških pevskih zborov s pesmijo v novo leto, lokacija Park pred gradom Metlika. Nedelja 31. december, otroško novo leto, staro mestno jedro Brežice. Otroško silvestrovanje z ribičem Pepetom, veliki oder Kočevje. Silvestrovanje na prostem, staro mestno jedro Brežice. Silvestrovanje na glavnem trgu Novo mesto, silvestrovanje na velikem odru Kočevje in silvestrovanje na gradu Ribnica. Vabljeni, da se pridružite in doživite nepozabne trenutke o pestrem dogajanju. Skupaj vstopimo v novo leto s smehom, glasbo in prazničnim vzdušjem. Spomini le počasi spet vse hladneje je dolgi pomnoček sanjal kot ti o trenutki, ki so letos davno minili že Sam zdaj tu sedim, pod polovico srečneža. Morje šepeta, tudi kitara več ne igra. Ne prihajaš več, kavarnico, kjer sva bila. Srečna topli večiro, Vem ne za naju dva. Tih večer je, sonce le nežno greje, kot da se poslavlja, ker bom ošel. Ne vse bolj boli, ker tebe ni. In noči, draga, zadnjič sem te v slovo objel. Sam zdaj tu sedim, kot polovico srečneža. Morje šepeta, tudi kitara več ne igra. Ne prihajaš več. Kavarnico, kjer sva bila, srečna topli večiro, vem le za naju dva. Thank you.
zrnico, ki je sta bila srečna toplih večirov, vem le za naju dva. Sam zdaj tu sedi pod polovico srečneža, morje še peta, tudi gitara več ne igra. Ne prihajaš več kavarnico, kjer sva bila srečna toplih večirov, vem le za naju dva. Srečna toplih večirov, vem le za naju dva. Pričela sva za pesmijo Tukaj sam sedaj sedim. S kakšnim namenom, glede na to, da smo, da se bližamo najbolj veseli najdaljši noči letošnjega leta? No, če sem čisto iskren, z ozirom na to, da sem veliko potoval, sem bil marsikdaj sam. Uh-huh. In to v tistih jutranjih trenutkih, tako kot danes, smo tudi zjutraj. Ne? In moram reči, da me je še takrat posebej nekako pritisnilo, takrat, ko sem bil daleč stran od doma. Uhum. Ampak z ozirom na to, da smo nekako vedno tako se dogovorili, smo mi bili vedno za Božič in pa za novo leto vedno doma. Tako da je v te pesmi mišljeno mogoče bolj tisto obdobje leta, ko sem potoval, ko ni bilo praznikov, ampak kot sem že dejal, smo po navadi bili od 15. decembra vedno prosti, pa tam do prvih dnevih v novem letu. Kako se, Alfi, vi spominjate vaših glasbenih začetkov? Ja, to je zdaj 62 let od tega. Svojih začetkov lahko opišem kot pevec. Takrat je bilo zelo zaželjeno in nekako tudi dogovor med člani ansambla, da smo igrali vsak dan. Takrat je bilo, lahko rečem, v vsakem večjem lokalu ali pa večjem hotelu je bila prisotna živa glasba, to, kar zdaj več ni. Ne? Uh-huh. In to je škoda, ker kot sem bil v Portorožu, pred nekaj leti sem vprašal, kje pa igrajo, kaj fanti je tak, da gre malo posedeti. Ne? So rekli, ne, muzike ni, se imate v sobi televizor. Torej, način zabave se je totalno spremenil in zdaj žal več po lokalih ni stalnih orkestrov in stalnih nastopajočih. No, to sem jaz delal prvih svojih 12 let in ob tem tudi prvič začel snemati za Radio Ljubljana. Kot sem pred nekaj meseci izvedel, imam na Radio Ljubljana 1224 posnetkov in to je eno lepo število in, lep spomin na mojih prehojenih 62 let, odkar se ukvarjam profesionalno z glasbo. Kako pa gledate na sedanji čas, na sedanjo glasbo? Začeli ste v enih popolnoma drugih časih, ko ni bilo vse digitalizirano, vse tako, kot je danes. Tako, kot se vse spreminja v življenju. Ne? Če kogarkoli vprašamo, karkoli pogledamo, se spreminja tudi način zabave, način dela v zabavi. Danes nekako sprednjačijo koncerti, to, kar še mogoče pred nekaj leti ni bilo. In je to kar prijetna sprememba. Prej, kot sem že omenil, smo imeli tudi razne elitne plese. Vsako soboto v zimskem času so bile po lokalih in po hotelih plesi, ki so bili nekako označeni. Naprimer, medicinski ples, ples pravniški ples in tako dalje. V Ljubljani je bil celo prekmurski ples, ne? In na Štajerskem štajerski ples. To se je totalno zamenjalo. Tega zdaj skoraj več ni. In ni tudi takšnih prireditev, kjer bi se ljudje zbirali tako množično, kot smo včasih rekli na veselici. Tega je, ampak polovico manj, kot je bilo pred desetletji nazaj. Sedaj prednačijo predvsem koncerti in to mi nekako spodbudo veseli, da je spet slovenska zabavna in pa narodna zabavna glasba, glasba prišla malo bolj med ljudi, in da ljudje kar pridno obiskujejo te koncerte in se tudi dobro počutijo na teh koncertih. In da to so stvari, ki se
določijo ob določenih stvareh, kaj jaz vem, kot je v Mariboru, ko je bila vzaj Martinovanje, ne, to je prav že skoraj nacionalni praznik, pa ne samo na Štajerskem, tudi v Sloveniji. In na teh praznikih, naprimer konkretno tudi zadnje ob Silvestrovanju, imate ogromno, ogromno zabave na prostem. To, kar se mogoče pred tenimi 30, 40 leti nismo mogli zamisliti, da bi kdo plesal od zunaj na snegu. No, zdaj snega ni, so se pa preselili plesalci na bolj hladno varianto. Tako. Imate res bogato glasbeno kariero. Kateri je tisti trenutek, ki se ga pa vedno radi in najbolj spominjate v svoji karieri? No, zdaj sem rekli, da trenutek, res ta trenutek. Jaz sem že prej omenil, da sem bil 8-krat v Ameriki in Kanadi, 2-krat v Avstraliji, ampak ko sem bil prvič v Avstraliji, se mi je zdelo, kot da sem prišel na neko drugo celino. Trava je bolj trda, trava je bolj zelena, živali po vsem druge, mislim, tam skače mi nekdo po dveh nogah, kenguruji, potem sem šel koale, sem gledal in mislim, prvi teden sem mogel prav k sebi priti, ne, in veleposlanik v Sidniju se prav nasmehnil enkrat, ker me je peljal okrog, mi je razkazal Sidni tistih prvi tri dni, ne, rekel, Alfi, rekel, vi ste pa kot koala. Sem rekel, zakaj pa? Je rekel, kam prideva po dnevi? Vedno malo dremate, ne? Zato, ker se spremeni dan v noč, noč v dan, ne? In jaz ne res tam, ko je on še malo stran, jaz kar malo zadremal, ne? Ampak sem rabil pa enih 10 dni, da sem si potem nekako ujel, ampak sem si mogel pa pomagati s tabletami, ker po noči sem gledal celo noč televizijo, po dnevi sem pa malo dremal, kar okoli smo prišli. Pa ste se radi udeleževali teh glasbenih nastopov v tujini? Ima to svoj poseben čar? Je, en poseben čar, zdaj sem se tudi spomnil v tem trenutku. Jaz sem pel pred nekaj leti na Floridi v slovenskem klubu. Ne? To je v Miamiju, Miami slovenski klub. In tam, ko sem to odpel, tisto ene 2 uri, smo se potem pogovarjali, malo pa pristopil en gospod k meni pa rekel, Alfi, a bi šli vi z nami na križarjenje? Ne? Sem rekel, kam bi pošli na križarjenje? Ja, rekel, gremo mi tu z Fort Lauderdela. Ne, to je največja luka na Floridi, ne? Tam so največje ladje, te, ki potem grejo na križarjenja. Je rekel, pol pa gremo, veste, mi ne smemo na Kubo še, ne? Mi gremo Meksiko, Jamajka, Bahama. Ne? Se rekel, ja, to pa malo naredno, jaz imam že karto za drugi teden, da se vračam, ker sem bil tam en mesec. Ne? Je rekel, ni problem, je rekel, moja hčerka dela na letališču, vam bo to zamenjala. In tako se je tudi zgodilo. In to ne bom nikoli pozabil, prekrasno sem se imel. Oni so imeli vedno tea time, to je čaj ob 5 in tam sem jaz vedno 1 uro prepeval. Eno so plesali, malo se pogovarjali, potem pa ob 8 pa bila večerja. Ne? To je bilo eno lepo doživetje, potem tudi, kar mi je zelo fasciniralo, ko sem prišel naprimer v Meksiko, ne? So me odzune, ko smo šli z lade dol, pričakali Meksikanci. Ko smo šli v Jamajko, ne? So me pričakali spet glasbeniki iz njihove dežele. Na Bahamih, isto, ne? To, kar se žal ne dogaja pri nas, ne? Ker mi imamo določene ljudi do naše narodne zabavne glasbe mogoče en drug občutek, ko ga imam jaz. In mi moramo tudi biti na svojo narodno zabavno glasbo, da bi vsaj bili polovico toliko ponosni, kot so oni na njihovo. Na njihovo. Poglejte, če prijete v Afriko, ne? Tam bomo te lahko poslušali 1 uro bobne in ljudje padejo v trans ob bobnih. Tako. Pa če mi rečete, da to ni v redu, bojo užaljeni. Bodo užaljeni. Ne? Moramo bolj ceniti to, kar je naše slovensko. To, kar je naše, ker je tudi, kar je naše, naprimer, in zabavni glasbi, in narodno zabavni glasbi, je delček naše kulture, to vedno rečem. In ta delček, tudi če se malo razširi, je vedno dobrodošlo, ker to je naše. Je naše. Ne? Naše, ki je našlo en lep odmevni prostor, tudi od zunaj. Vi, če greste na Dunaj, ali pa v Graz, ali pa v Cirih, ali pa ne vem, v katero nemško govorečo področje, tam, kjer smo mi nastopali, še vedno bojo vedeli, kaj je to Oberkrajner muska, Oberkrajner Avsenik muska. In to me veseli. Alfi, ne moreva, ne, silvestrsko petkovo jutro, ne moreva mimo silvestrskega poljuba, ki bo sledil nekako na koncu naše oddaje. Mogoče, kako je sploh nastala ta pesem? Pa zakaj? Ja, to sem bil dostkrat že vprašan. Za to pesem me je poklical Jože Privšek. Vedno imam spoštljiv odnos do tega imena in do tega človeka, ki je ogromno slovenski glasbi dal, žal prehitro preminil, ampak ostalo je ogromno za njim. Ne? On
in pa tudi kot človek je bil zelo vredo. Me je poklical in jutro je rekel, Alfa, jaz imam eno pesem, ki bi naj bila zapeta na Silvestro večer. Če bi prišel v Ljubljano, pa bom pogledala, ti bom razložil, kak, ne. Sem prišel, mi je pa že en dan prej poslal note in besedilo domov. Sem prišel v studio 14, to je na Radio Ljubljana. Tam je od spode v dvorani je studio, od zgore malo više je režija. In on mi je pri klavirju še nekaj povedal, tisto, veš, tu moraš bolj tak, tu moraš bolj nežno, tu moraš biti tak. Jaz sem tisto približno, sem že vedel, ker jim dure bilo. No in potem je šel on v studio in ko sem jaz prvič zapel, mi je rekel, veš, tam sva rekla, da bi še to, pa to, pa to, me dve stvari popravil, rekel, pa dajmo še enkrat. In ko sem jaz še enkrat zapel, to vedno rad povem, ker je to nekaj posebnega, ne, so se gor pogovarjali v režiji, to je bil Marija Orijevec, ki je bil šef produkcije glasbene, Joži Perušek in pa tehnik, ne. Sem rekel, nekaj ne štima, ne, da se tako dolgo pogovarjalo, pa pa še rekel, Alfi, pridi gor. Prijem gor, sem rekel, pa ne bo nič, to bo den drug posnel, ne. No in potem, ko sem prišel gor, pa so še nekaj se pogovarjali, sem rekel, no pa gremo čez na kavo, turista. No, sem rekel, pa tak nič ni, ne. No in potem, ko sem tisto kavo dobil, sem rekel, mojster, jaz sem vedno rekel, mojster Jože, sem rekel, mogoče pa jaz to malo drugače zapel to, ne. Ne, je rekel, ravno tako sem hotel, ma kak, je rekel, niti slučajno. Rekel, to je super. In če gledaš, da je to staro, zdaj silvestrski poljub, 52 let, bi rad, upam, še demo tehniku dal roko, ker je mi ta starejše posnetke takoj ločimo od novejših, ne, ker je pač tehnika šla tako, toliko naprej. Ne. Tega posnetka pa žal skoraj ne moreš primerjati s posnetki, ki so nastali pred 52 leti. Tako da je to naredil zelo, zelo strokovno. In se sem rekel, da moramo enkrat čestitati, pa en nagleč je tak za ta posnete, ker je ga enkrat ne res posnel. Ampak ali ste bili takrat mnenja, da bo ta pesem imela take razsežnosti v tolikih letih? Da bo toliko krat predvajana tudi danes, a ne? Verjamem, da vas ta trenutek vsi vabijo vse posod, ne? Ne, to res nisem imel. Veste, ko delate nekaj, ne? Delate, ker jaz še zdaj uživam, ko grem na odr. Meni je največji užitek na odr, pa nekaj za pet. Jaz se to z veseljem delam, ne pod prisilo, ne? In ti vsako stvar, ko delaš, hočeš narediti, da je čim boljša, da je najboljša, kar lahko ti narediš. Ne? In ne bi mogel reči, da sem tu nekaj posebej se trudil, ampak trudim se pri vsaki pesmi, ki jo posnamem. Ne? Naprimer, jaz imam, kot sem že omenil, na Radio Ljubljana 1224 posnetkov, ne? In ne bi mogel reči, da sem enega pa kar tak naredil z rokava ven. Ne? Ker ti nekaj delaš, tudi mislim bi, da v drugih poklicih, tako tisti, ki ljubijo svojo poklic, ki imajo en spoštljiv odnos do tega, se bojo vedno trudili, da bojo dali vse od sebe, da bojo najboljše naredili. Jaz mislim, da sem to vredo posnel in da bo še dolgo, dolgo ostal, ali pa da bo ta pesem ostala še vedno dolgo, dolgo evergreen meseca decembra. Katera je pesem je vam osebno najbolj pri srcu? To je isto, če vprašaš nekoga, ki ima pet otrok, pa reš, kjer ti pa najbolj všeč, ne moreš to, ne. Ampak vse eno, ker delaš krivico tistim. Drugim. Moram pa reči, da ker imam tudi ogromno besedil sem napisal, ne, pa tudi glasbe, ne, svojih, na primer, pesem Sam zdaj tu sedim, sem kompletni avtor in besedila in glasbe, ne. To je, ne vem, meni je težko, ker za vsako stvar se posebej skoncentriram in hočem in želim si narediti, da bi čim boljše naredil. Ne. Zdaj pa, to je, ne moreš ti vedeti, ko pravijo, to bo pa hit. Ne. Edino enkrat se mi je to zgodilo, jaz sem 7-krat zmagal na festivalu, na rečnem festivalu Vesela jesen. In ko sem zmagal, prvič sem pel, to ti presneti, ta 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 ta, ne. Sem pel in drugi dan greva z avtorjem te skladbice z Berti Rodoškom k Orlu, to je bila ena kavarna, smo šli na kavo in ko smo šli not, pa rekel, tam meni prišel, ko rekel, o, rekel, to ti presneti, ta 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 ta, se Berti k meni obrne, pa rekel, Alfi, to bo pa hit. Se bo, kak zdaj, ti veš, da bo hit. Rekel, če pa že od včeraj na danes ga prišel, ko poje. No in je res postala, kaj jaz vem, meni si, da skoraj vsak ansambl to igra. Da, igra. Zaupajte nam, še načrtujete kaj v glasbeni prihodnosti, ali je to vse spontano?
Ja, no, to je vedno težko odgovoriti na to vprašanje. Jaz imam ogromno načrtov. Meni izide po novem letu moja biografija Alfi 60 na 300 straneh, kjer bo sigurno 600 slik. Ker jaz najraje, če kaj govorim o njen stvari, nekako potem potrdim to za sliko. Ne, jaz ne morem reči, da sem pel za Viki Leandro s 3 dni skupaj, bo kdo rekel, no ja, no. Če pa ti vidiš sliko, potem je stvar, ne, kot pravi Tone Partlič, slika tudi pove vse. Ne? Samo osnovo moraš od spoda napisati, pa si pove vse. Tega se veselim moje biografije, ki bo šla nekje to v januara, februaru. Potem moram dokončati 6 pesmi, ki jih imam pripravljene, ampak zaradi moje bolezni, ki sem jo imel, se je malo mogoče to zavleklo. In takoj po novem letu bom se tega lotil, pa to končal. Jaz sem imel 22 let svoj studio. To sem zdaj nekako dal na strani. Imam svoj video studio, tako rekli. Nimam svoje televizije, ampak da lahko video posnamem, pa lahko tudi oddajo posnamem, ampak to v svojem studiju. Ne? To je pač tako. Toliko malo bolj komod, da to delaš takrat, ko imaš čas. Preden bo seveda nastopil silvestrski poljub, imamo še nekaj presenečen. Zanima me, kaj pijete zjutraj, kavico ali čaj? Zjutraj pa res vedno čaj. Čaj? Kavice ja. Nikoli? Izjemoma tudi, tako kot to jutro, ker sem včeraj pil čaj, bom pa naj s kavo. Kavico bomo zdaj zaklemno skuhala, eno tako posebno silvestrsko kavico. Sledi kratek premor, potem pa skuhamo silvestrsko petkovo kavico. Tako, drage dame, spoštovani gospodje, sklemno sva obljubila in bova skuhala tudi silvestrsko petkovo kavico. Torej, Klemen, kaj si pripravil za danes? Ja, lepo zdrav še z moje strani. Danes bomo v bistvu probavali oziroma okušali kavico na podlagi metode cupping. Cupping je neka svetovna metoda, ki se uporablja, ko govorimo o ocenjevanju kave, o kušenju kave. Na ta način tudi najlažje opazimo neke defekte, ko govorimo, koliko je kava kvalitetna ali nekvalitetna kot surovina. Tako da jaz sem sabo pripeljal štiri kave iz Guatemale, iz Etiopije, iz Brazilije in iz Kolumbije. Tako da tukaj se bo tudi lahko razlikovalo posamezna sorta, ki se skriva, kje je rasla, kaj v bistvu rečemo nekako vplivalo na rast od mikrolokacije do klime, kjer je kava oziroma ki je kmet prideloval. Tako da vse skupaj deluje na način, kjer bi temu rekle, kakor so nas v Sloveniji mame zmer učile, pa babice, spoh babice ponovat, kaj ne smemo delati, je srkat. Ko vroče juho pijemo, smo ponovat si srkali, pa smo bili zato kregani. Tako, tukaj je pa to zelo zaželjeno, glih zato, ker s tem, ko mi srknemo, oziroma jaz sem se lansko leto naučil zelo lepo slovensko besedo, ki je srebanje. Srebanje, dobro. Da razporedimo v bistvu čez celo ustno votlino in skozi vse brbončice istočasno probamo okus dojiti na ta način. Tako da, zdaj, ker se je kavica skuhala, rečemo bom mi na hitrenila tisti prvi del metode, ki je samo aroma. Zdaj, jaz upam, da si noš pričeske preveč uničila. Ne bom. Tako da, vzame žličko. Ti boš rečemo naredila. Tele dve jaz bom naredil, te dve. Okay. Torej, žličko primeš. Nos daš čim bližje, razbiješ skorico in probaš povohati oziroma tisto prvo aromo, da vas zavzameš. In pa greva v drugo. Alfi, to pa je nek nov način preprave kave. Kaj menite? Diši zelo. Jasne, vsaka ima nekaj svoje. Zdaj, ko je to skuhano, mesto le na hitr po cukr. Skorice nočem imeti noter, ker ni okusna, pa spodaj se skriva vse tisto, kar je lepo v kavi. Dobro. Tako da bo na hitr spucala. Bova pa sam 2 minutke počakala. To, a jaz tudi isto naredim. Lahko enako. Lahko ti jeti mežičko. Lahko z eno. Cilj je, da zgorno skorico v bistvu ven dava. Dobro. Da dobiva čim bolj samo tekoč napitek. 2 minutke bo še počakala, tako da dobiva rahlo nižjo temperaturo. Dobro. Da se ne poparva, da ti ne boš mirkašta. To je spet pomembna temperatura? Ja, nižje, ko rečemo, temperatura pada, bolj se iz kave začnejo izročati neke bolj prijetne arome. Okay. Tako da eno si to, rečemo, tožičko lahko obdržiš. Okay. Alfio bo pa pač pretočilo skodelco, da ga ne bomo. Tako. Že tako ima danes, ko bi rekel, naporen dan, ki mora pet po celi Sloveniji okol skakati. Verjetno ima urnik ponosiran. Tako da, to je to. Zdaj pa, če vzame žličko. Ja. Žičko rahlo zajameš, ja. Prineseš in srebneš.
Čakaj, zdaj to, da vidim za tema. Če ne gre, pač počas, pa kažličko. Kaj, rada bi ostala dama. Tebi se pozna, da so te starši naučili, kako ne smeš početi. Tako, pa meni so mal zgrešili, pa sem bolj srebo doma. Bomo še enkrat probali. Daj ti prvi. Torej. Tako. In srednji, zdaj, ko rečemo tako lep test, si lahko probaš opisati, kaj pa čutiš kot okus. Jaz bom rekla, da je zelo, zelo močna kava. Zelo izrazit okus, tako netipična kava. No? Zelo netipična. Rečemo, kaj bi se lahko neke taki priokusi limone oziroma nekih citrusov notri čutili, da gre v neke agrumske note. Medtem rečemo, če primerjava tvojo levo skodelico. Mi deluje zelo, bolj takega blagega okusa, kot ta. Tako, to je zdaj, grami so posliciste, ampak le se pozna, kako nekako vsaka sorta nekaj svojega razkriva, nekaj svojega da. Ni rečeno, da bo vsaka kava vsakom bila všeč, to je pa potem tisto, ki se ljudje nekako odločijo, kaj imajo raje in kaj jim je manj všeč, oziroma dobro. Manj bliže srcu. Ta mi je do zdaj najbolj všeč, ta si rekel, da je? Tale bo bila iz Gvatemale. Aha, sem bolj... Ta moram reči, da mi je najbolj všeč. Ok. Evo, Alfi, zdaj bom pa še tebi dodal to, da boš lahko tako, da okušal z nama. Tako. Tako da bom prenesel, da ne bo preveč. Alfi, kako komentirate? Je to nek poseben način priprave kave? Škoda, še ni slovenske zraven, ne? Ja. Je slovenske pražarne, tako da to je en del, ki lahko najbližje prenesemo. Nažalost pa je sicer ena kavarna v Ljubljani, ki je uspešno vzgojila češnjo in so iz nje že spražili kavo, ampak je to bolj redkost, kot je treba res zadostiti pogojem, da kava več lahko zraste. Da raste. Tako? Ja, torej, bon ima močnejši kot navadna kava, ne? Zato, ker je pač verjetno čist druga sorta. Okus pa bi ga lahko mogoče primeril s kakšno drugo tudi, ne? Tudi tako. Tak, da nima nekega specifičnega okusa, po nekaj čist desetem, ne? Visno od sorta, tako rečemo, so nekatere kave, ker ki so fermentirane. V končni fazi je to vse na bazi kave, ki je pa mogoče raste samo na drugih krajih, pa mogoče ima tudi verjetno priokus tistega, tistega kraja, ki je mogoče zemlišča ali pa karkoli, ne? Rečemo, Slovenci zelo dobro, rečemo, podamo Cabernet. Cabernet vemo, da v Goriških brdih ima tisto neko posebno, tole, jaz pravim temu trpko noto, ki jo drugje po svetu nimajo ravno zaradi rasti, in na podlagi tukaj se vidi, kako lahko sorta na različnih področjih pol nekaj drugačnega da iz sebe ven. Je pa zelo okusna in mislim, da je to brez sladkorja, ne? Tako je, tako. Samo to je kava in voda. To je za pozdraviti, ker nekatere kave so brez sladkorja tako grenke, da je ne moreš piti, ne? Ta je pa zelo dobrega okusa. Ja, razlika tega grenkega je ravno to, da kava večinom večjih pražaren, nažalo še zmer prežge in tisto prežgano, kar je grenko in kar včasih nočemo skodelci in ko se nekaj zažge, s tem dodamo, ko pa pazimo, probamo ne prežgati, se pa ta okus začne noter, da nekaj posebenega pride. Zdaj pa ne vem, kaj se bo več spilo za nov let? Opeta ali pa kaj? Mi smo v jutranji odaji, tako da bomo rekli, da bo čisto v redu kavica. Tako, če začnemo s kavo, ne? Tako, pričnemo in zaključimo zjutraj. Preliv iz tega kofeja na druge stvari. Ne? To je neko nujno zlo, da zdržimo do polnoči. Sicer jaz smo manjše v letih, ampak pa zmerke gremo, da se laže potem to da. Tako. Klemen, seveda midva nadaljujeva tudi v leto 2024. Zdaj imam jaz za vse eno posebno presenečenje. Povabila sem goste iz oddaje leta 2023, tako da jih boš tudi lahko navdušil z svojo kavico. Tako da pokrat v premoru še kar nekaj presenečen. Tako da, drage dame, spoštovani gospodje, kot sem napovedala, še eno presenečenje v silvestrskem petkovem jutru. Navdušena, ker so z nami gostje leta 2023, tudi Heli, živjo Heli, in seveda Silvo in Melita. Kako sta vida doživela 2023? Ja, leto 2023 je bilo turbulentno, mnogo sprememb, mnogo prilagajanja, tako da tukaj se je videlo, da tisti ljudje, kateri imamo strpnost, prijaznost, eno spoštovanje, gre lepo naprej, drugače pa je bilo res leto sprememb, tako za najo, pa tudi kot na globalnem področju. Tako da. Melita? Kako, kaj si ti želiš v 2024? Jaz bom rekla, da to leto je bilo... Da ne bo zdržala z mano, vidim, da ne bo Heli zdržala. To je ljubezen od Silvo, čeprav je moja.
Ja, gled. Ja, njega si izbrala. Ja, tako bom rekla, ne, to leto je bilo res turbulentno, kot je rekel Silvan, ampak bom rekla zelo poslovno. Malo zdravstveno nas mečkan pešal, ampak zato si želim v leto 24 samo zdravje, zdravje in zdravje. Ker ko največ. Si zdrav, imaš vse. Ker ko si zdrav, imaš in srečo in si posloven in vse. Super. Tako bom predala. Evo, Klemen, ker smo v petkovem jutru lepo deli kavico, ja, ne, tako da evo, ma, stopi naprej, prosim. Hvala. Kako si pa ti videla 2023? Ja, 2023 je bilo prav gotovo leto sprememb, še večje prihajajo. Zgodile so se lepe stvari in vedno moramo gledati na to, da iz vsega potegnemo le najlepše. Zato jaz pravim, da je bilo leto 2023 čudovito leto in dobra popotnica za naprej. Super, odlično. Hvala, Maja, vse dobro. Janja, naš model, kako si se počutila v petkovem jutru? Že dvakrat? Odlično, odlično. Še boš prišla? Seveda. Tako, hvala. Z nami tudi Anja. Anja, dobrodošla. Kakšne so želje za 2024? Moje želje so predvsem zdravje v prvi vrsti in seveda osebno zadovoljstvo in sreča na vsakem koraku. Vem, da klub čaka veliko sprememb, dobrih, pozitivnih. Seveda. In se že veselimo tega. Zelo. Tako, super. Evo, dajem še Nini, kakšne so želje za 2024? Ja, jaz želim vsem predvsem veliko zdravja pa veliko modnega navdušenja. Tako, Ema, ti kot najmlajša ne boš. Evo, imamo tudi Silvo, ki nas spremlja, naša zvesta gledalka. Silva, kako gledate na petkovo jutro? Je nekaj novega, osvežujočega? Zelo novo, osvežujoče, poklon. Torej, boste spremljali še naprej. Seveda, še naprej. Se veselimo še več takih gledalk in gledalcev. Sašo, mi dva sva tudi večkrat že nastopila skupaj. Ja. Danes v neki drugi vlogi, ne bova povedala, o kateri. Jaz bi najprej povedal, da imamo res kavo, ne? Ja. Ker veš, za Štajerce pol rečejo, da kaj, smo kaj drugega nadvlili, tako da je res odlična kava, hvala. Drugače pa vprašanje za 2024. Ja, pa rekla sem, da so kar večkrat sodelovali. Ja, gledam jaz tudi bi... v 2024. Jaz bi v bistvu tako zaželel, kot je v tvoji božični oddaji zaželel Božiček, ne? ki je poln optimizma bil ne? In je rekel, da radi se mejte. Ne? To je najpomembnejše. Pa ne se kregat. Ne? Tako. Klemen, ti preda mikrofon. Mogoče tvoja odlična kavica, evo, a ste zadovoljni z njo? Bo poživel. Super, odlično. Tvoje želje v 2024? Ja, jaz sem ponovat sam eno, sem rekel, prvo zdravje pa veselje, pa vse na... postavljal prej po vrsti, tako da bo, to je to. Bo šlo. Jaz sem tle še eno gospodično spustila v ozadju. Kakšne so pa vaše želje? Moje želje so pa tako, a ne? Prvo zdravje, pa veselje, pa ljubezni največ. Tako. Ljubezen je zelo pomembna. Evo, Uroš, zaključila bom pa s tabo. Povej, kaj nas čaka v 2024? Polno radosti, sreče, zadovoljstva. Kaj pa z našo oddajo? S tvojo oddajo oziroma našo oddajo pa veliko lepega, polnega, pa predvsem nove stvari, nove stvari, situacije. Nove stvari, nove situacije. Kaj si pa ti osebno želiš v 2024 zase? Po mojem bi rabila posebej oddajo za to. Bova imela še veliko priložnosti, a ne? Jaz si pa želim, da bi se ljudje znali spoštovati med sabo. Tako? Edino to. Pa veliko ljubezni, a ne? To pa živeš. To pa živem. Tako da super. Evo, jaz predajam mikrofon tle v ozadju našemu snemalcu. Preden seveda zaključimo z silvestrskim poljubom, naj še jaz povem par besed. Tako da, jaz se iskreno zahvaljujem z vsem gledalkem in gledalcem, ki nas spremljate od meseca aprila. Dobim ogromno sporočil, tako da iz srca hvala. Seveda gre za hvala tudi direktorici in odgovorni urednici gospe Ireni Vede, ki nas podpira, ki nas motivira vsakodnevno. Seveda celotni ekipi, Slobodanu, Niti, Markotu, Abiju, Marjotu, živi, potem malo sem čustvena. Ponavadi nisem, ampak zdaj me malo prelevajo čustva, tako da Istoku, Vesni, Davidu, Mirkotu, vsem snemalcem, celotni zunanji notranji ekipi, če sem kogarkoli pozabila, se opravičujem.
Omeniti moram štiri osebe, ki so mi zelo blizu, katerim sem obljubila, da jih v silvestrski oddaji lepo pozdravim. To so Jaka, Marli, Tjaša in pa Rok. Rada vas imam neskončno. Seveda enim bližnjim ljudem, ki so še ostali ob meni in me podpirajo vsakodnevno. In seveda ne na koncu tudi vsem gostom, nekateri ste danes tukaj z nami, tako da hvala vam iz srca. Jaz verjamem, da bo leto 2024 spet polno nekih izzivov, ampak na drugi strani tudi polno priložnosti. In kot sem obljubila, silvestrskega petkovega jutra ne bi bilo brez Alfija in njegovega silvestrskega poljuba. Tako da zaključujemo vse dobro, vse lepo in seveda polno zdravja, radosti in ljubezni. Alfi, sedaj pa vaš silvestrski poljub. Hvala. Spet nocoj med prijatelji proslavimo novoletni dan. Tu sem jaz, tu si tudi ti, ki skrivaj te rad imam, čeprav ljubiti te ne smem. Ko pride polno, ko gorijo le še sviče, spet te poljubim, voščim ti veliko sreče. Meni je dana, ko poljubim te drhtiče, ti naslednji dan šla boš do veka, ne da bi sploh kaj slutila, jaz pa bom ostal, sebi zakopal, ta silvestrski poljub. Spet bo vse, kot je prej bilo, neizprosen je življenja to. In vendar upal bom srčno, da ko leto bo okrog, slavili bomo spet s teboj. Ko pride polnoč, ko gorijo le še sviče, voščim ti veliko sreče. Meni je dana, ko poljubim te drhtiče, ti naslednji dan šla boš po vekam, ne da bi sploh kaj slutila, jaz pa bom ostal, sebi zakopal, ta silvestrski poljub. Jaz pa bom ostal, sebi zakopal, ta silvestrski poljub. Opa! Srečno 2024!